V hrvaški Istri, slabih 20 km od Pule, je posest z imenom Kumparička. Imela je kar 36 lastnikov, nekaj hiš in 60 hektarjev zaraščenih kmetijskih površin. Nihče ni maral, dokler ni odkril Ljubljančan Aleš Vinkler. Ko je dopolnil 40 let, je tako kot sam pravi, zamenjal peron in na skromni kamniti zemlji pričel rediti koze. Koza je že od nekdaj simbol Istre in ta skromna žival se je že večkrat izkazala pri ponovnem kultiviranju zapuščenih in zaraščenih kmetijskih površin. Na ekološki kmetiji redi koze po starem istrskem pravilu. Prehrana temelji na paši, izven pašne sezone pa na senu. Živali so vas čez zunaj, pred slabim vremenom jih ščiti le nad strešek. Reja je ekstenzivna, brez ambicij, da bi živali spodbujali k večji produktivnosti. In to, kar je od nekdaj veljalo za naravno, se je ponovno izkazalo za pravilno. Živali so zdrave in zadovoljne. Koze se v začetku laktacije molzele enkrat dnevno. Potem pa, ko mladiči odrastejo, molzejo dvakrat. Vse mleko predelajo v sir in druge mlečne izdelke. Ob našem obisku koze zaradi majhnih mladičev niso bile na paši. Kasneje pa bodo skupaj s pastirjem in planšarskimi psi odšle na travnik in gost. V bistvu nekaj imaš 20 let, nimaš pojma, kaj bo, ko imel 30. Nekaj imaš 30, nimaš pojma, kaj je pri 40. Nekaj imaš pa enkrat 40, ti pa že malo jasen, kam vlak pele, na kjer. In takrat se mi zdi, da je zadnji čas, da zamenjaš peron in evo, jaz sem ga zamenil in iz Ljubljane prišel sem v Istru. Nikoli mi ni bilo žal. S kozami smo pa začeli zaradi tega, ker je bilo vse zaraščeno in smo rabili nekaj, da bo to počistilo. No in potem smo vzeli prve koze. Kozom je bilo zelo lepo tle, bile so zelo zadovoljne. Pa se nam povedali, da je koze treba most. Smo rekli, prav bomo pa mozel, pa bomo mlek prodali. Potem smo gotovili, da mleka nijamo komu prodati. Potem smo rekli, pa dajmo sir narediti. Potem smo bili pa naslednjo leto že prvak Hrvaške. Koze so spremenile okolico kmetije Kumparička. Zaraščena ni več. Gospodar Aleš pa je s prihodom v Istro doživel tudi osebno preobrazbo in iz mestnega pravnika postal ekološki kozirejec. Za tak premik so nekateri potrebovali tudi po več kot 10 let. Pri njemu pa se je to zgodilo takoj. Neinvazivni in premišljeni posegi v naravo vedno prinašajo dobre rezultate. In to opazujejo tudi vsi zadovoljni potrošniki mlečnih izdelkov Kumparička. Po 11 letih na Kumparički smo prišli do 300 koz, 10 psov, 2 kojna, kure so nam pojedli ostali, tako da kur več nijamo. Sir delamo zdaj že 10. leto, v sir prodamo sami, trudimo se to narediti pretežno na področju Istre, glede na to, da imamo ekološki produkt, pa je že sama vožna. Rečemo, malo je sporna. Imamo eno zelo lepo življenje. Verjamemo, da ste v tem kratkem prispevku lahko videli, da imajo na kmetiji Kumparička dobro življenje prav vsi.